Takole, dobrodošli znova nazaj. Koža je naš največji organ, a vedno znova ga mogoče malce dušimo, ne? Tudi z oblačili, ki jih nosimo, ne razmišljamo mogoče niti o materialih in kožnih bolezni je cela paleta. In ko pride do teh težav s kožo, je seveda to velik problem, če je že največji organ. No in moram reči, da mi je danes v čast, da imam v svoji družbi 3 terapevtke iz Bioresonance Izvir. Lepo pozdravljene in dobrodošle. Govorili pa bomo danes torej prav o kožnih boleznih, torej na to se bomo osredotočali in fokusirali, glede na to, da je res največji organ in da je prav, da se mu posvetimo. In tudi sicer živimo v nekem svetu, kjer je sama lepota, ki se izraža na tak in drugačen način skozi kožo. Je to zelo, zelo pomembno. Je pa res, da je tudi zelo, zelo veliko nevednosti, v tem smislu, da mogoče niti ne vemo, na kakšen način je tisti pravi način, da koži lahko pomagamo. Ogromno agresivnih metod je. Gospa, torej se opravičujem, gospa Munih, dajte mi prosim zaupati, kako tukaj bioterapija lahko pomaga pri vseh teh kožnih bolezni. Kako torej pri koži pristopamo za bioresonanco? Torej, kot smo že omenili v prejšnji oddaji, je bioresonanca metoda, ki na naravni način pomaga odkrivati številne vzroke obolenj. In tudi, ko imamo pacienta, ki pride zaradi kožnih težav v našo ambulanto, je potrebno vedeti, da je treba najprej in predvsem odkriti vzroke. In primarni vzroki so večinoma v nepravilnem izločanju. Torej, je treba najprej omeniti, da jetra ne delujejo tako, kot je potrebno, da tudi ledvica delujejo manj, kot je običajno in da tudi ostali izločevalni organi več ali manj delujejo pomanjkljivo zaradi številnih notranjih in zunanjih vzrokov. In zato je treba predvsem odpreti te blokade, kajti koža je naš največji organ izločanja, kot vemo, in vsaka težava se najprej pojavi na koži. Torej, ko imamo težave z debelim črevesjem, s tankim črevesjem, z jetri, z ledvicami, je takoj videti to na koži. Seveda so številni vzroki tudi druge narave. Torej, primarno je treba odpraviti te vzroke, potem pa iskati tisto, kar je povzročilo težave s kožo. Kožnih težav imate zelo veliko število. In večina ljudi pozna bioresonančno metodo kot metodo zdravljenja alergij. In takole je, da res je v 99% vzrok alergija. Ali pa notranji oziroma ostali našteti dejavniki, ki jih najdete v številnih drugih informacijah. Skratka, alergen je običajno tisti, ki je problematičen. Ampak, če takole mogoče pogledamo, kako razmišlja en človek oziroma neka potrošnica, aha, imam težave s kožo, zdaj pa to pomeni, da moram kupiti zelo, zelo drago kremo, zato da mi bo te težave odpravila. To ni vzročno, navsploh? Veste, vzrok za kožne težave je običajno znotraj. Znotraj. In vi z nobeno kremo, vi lahko prekrijete s kremo tiste površinske akne, mogoče tako, ali pa s pudrom, tako da se ne vidi. Ampak pozdravili tega pa ne boste. Torej, treba je zdraviti od znotraj. Omenili ste že, da bioresonančna metoda, ki je sicer res najuspešnejša pri zdravljenju teh alergij, ampak same alergije so pa tudi en vzrok za marsikaj drugega in je potem zanimivo, kako vse skupaj izzveni. Danes v našo družbo prihaja še ena gospodična, kaj ne, da ima tudi svojo posebno zgodbo. Ja, tako je. Zdaj, to je gospodična, ki je prišla k nam z atopičnim dermatitisom. Seveda, ona ni zbolela za to boleznijo kot majhna, ker običajno, bi rekla, atopični dermatitis se pojavi že pri dojenčkih, že pri majhnih otrocih. Ona je zbolela kot, bi rekla, po porodu, mislim, da po drugem porodu, se bo sama povedala. To je bil tudi svojevrsten stres za njo
in pojavile so se težave s srbenjem po celem telesu, po rokah, mislim, da tudi po obrazu. In pri njej smo ugotovili številne alergije, torej med terapevtskim postopkom je morala to prehrano izločiti in danes je, lahko rečemo, v redu. Spoznali jo bomo tale trenutek, kar naprej, lepo pozdravljeni. Ja, dobrodošli, evo, živijo, lepo zdrav. Kar izvolite. Moram reči, da vse zdaj, ko vas gleda, imate tukaj lepo kožo, ampak vidim jaz čez puder, ne? Tako da je temu res tako, kljub temu, da nas malo pobarvajo zaradi kamer. Kakšne so torej vaše izkušnje? Danes vidim lepa, sijoča, žareča, a vendarle težave so bile kar zahtevne oziroma postopek je bil verjetno dolg, ne? Ja, v bistvu po drugem porodu so se meni te težave začele. V bistvu imela sem srbečo kožo, suho, razpokano. Zdravnik mi je potrdil atopični dermatitis. Kreme niso kaj dosti pomagale. Potem sem se obrnila na bioresonanco. Zvedela sem, da imajo pač dobre rezultate. Sem tudi sama probala in tam smo ugotovili številne alergije. To se pravi na oreščke, fruktozo, svinino. In v času teh terapij, nisem smela uživati res nobene od teh stvari in po nekaj terapijah je bila v bistvu koža spet taka, kakor bi mogla biti. Ana, pa je pravzaprav vedno potrebno torej nekaj teh terapij. Koliko terapij je recimo pri vseh teh kožnih težavah, ki jih imamo potrebni, da pridemo spet do cilja ali pa mogoče sploh prvič do nekega rezultata? Zdaj, samo število terapij zavisi od števila obremenitev, ki jih mi ugotovimo pri prvem obisku. Po drugi strani je pa spet odvisno, za kakšno vrsto alergijo gre. Načeloma pri samem atopičnem nevrodermatitisu je teh terapij nekoliko več. Se bolezen zdravi dlje časa, ni pa to pravilo. Naprimer, pri gospeji je šla sama bolezen zelo hitro nazaj. Tako da zavisi tudi od števila alergij, ki jih ugotovimo, ker pri enem alergenu mi potrebujemo načeloma nekje 2 do 3 terapije. Se pravi, če je teh alergenov več, tudi se potrebuje večje število terapij. Nika, ampak verjetno mora tudi sam bolnik oziroma pacient, ne, mora upoštevati navodila in informacije, ki jih dobi, ne? Ja, sigurno, leta pri nas dobi pacient že po sami upravljeni diagnostiki navodila, za katera vedno poudarjamo, da si jih potrebno držati, vse pripomorejo tudi boljšemu in hitrejšemu rezultatu. Zdaj, nekaj pri bioresonanci leta so 3 osnovne omejitve glede hrane pa pijače, tako da mora nekje 1,5 do 2 litra vode popiti. Najboljša je voda, ker s tem najlažje odplakne tudi toksine, ki se sproščajo po sami terapiji. Tokom celotne terapije je svinjina prepovedana, s tem mislimo tako meso, kot tudi svinjsko maslo, cverke in podobne produkte. Pa na dan terapije, oziroma 6 ur prej in 6 ur kasneje, ne sme, je prepovedano nos alkohola pa kofeina. To pa zaradi tega, ker bistveno poslabša oziroma omeji samo nos informacij v telo. Moj prijatelj ima luskavico in meni je res grozno, ko ga gledam polet, ko vidim, da nima tiste ta prave samozavesti, dejansko vpliva na njega kot na celega človeka, ne samo na kožo, ki jo ima. Je bioresonanca tudi pri luskavici lahko dobra, se pravi učinkovita? Ja, z luskavico je pa takole. Iskreno povedano so rezultati ravno pri tej bolezni najmanjši. Torej, evropska statistika nekje beleži tukaj približno 40 do 50% rezultat, ampak seveda je to zelo odvisno od vrste luskavice, ker luskavic je več vrst. In mi beležimo zdaj v 11 letih, samo en primer, žal 100%, še to je šlo za obliko luskavice, ki ni bila močna, medtem ko pri določenih drugih oblikah so pa tukaj uspehi manjši. Sej, a veste, tudi atopični dermatitis, to je zelo težka oblika obolenja, ki jo sproducirajo živci, se pravi živčne celice. In tudi pri atopičnem dermatitisu je nekje po evropski statistiki nekje rezultat zabeležen tam nekje 80-90%. Mi imamo, bi rekla, tam približno okrog 60 primerov 100% rezultatov. Lahko rečemo, ker se bolezen do zdaj ni pojavila več v taki obliki, kot je bila na začetku, oziroma se sploh ni pojavila. In zdaj, če je nekdo alergičen, recimo na mleko, na te osnovne življenjske produkte, potem lahko
če recimo ga mi spravimo do konca terapije, lahko nemoteno uživa te produkte, ki jih prej ni smel in se ne sme več bolezen pojaviti. Torej, pravim, da okrog 60 primerov takšnih je, ki so do zdaj, lahko rečemo, zdravi. Nikoli ne vemo. Lahko se bo bolezen spet pojavila, mogoče pri kakšnem stresnem dogodku čez 5-10 let, lahko tudi prej. Ampak zaenkrat je tako. So pa rezultati izredno dobri. Gospa Munih, zadnje čase opažam, da je vedno več otrok, ki imajo alergije, pa tudi odraslih, da se jim kar pojavljajo non-stop. Se mi zdi, da to kar tako malce zastrašujoče. Človek ima kar precej omejitev, če živi z nekimi alergijami. Se še normalno, no, večerjo ne moreš iti. Ja, dejansko sem ob eni priliki rekla, da je že menda skoraj vsak drugi dojenček alergičen na kakšno stvar. In to so, veste, najhuje je, ko pride tukaj do alergije na osnovne produkte, se pravi na jajca, največkrat zasledimo na mleko, na sladkor, tudi na pršice, ne? In ti otročki so prikrajšani za uživanje recimo materinega mleka še, ampak takrat, ko pride dojenček z dermatitisom, takrat je potrebno testirati tako dojenčka kot mater in je treba vedeti, če mamica doji, da terapiramo samo njo za tist alergen, na katerega je otrok občutljiv. Torej, takrat je treba iz prehrane izločiti prav vse in se ne dovoljuje motena karenca, se pravi, da bi nekdo med terapevtskim postopkom prekršil, se pravi, prepoved velja od začetka do konca postopka. In ugotavljamo še nekaj. V tistih primerih, ko se nekdo resnično drži vseh naših navodil, je rezultat hitrejši in dlje časa traja. In gospa je že eden od primerov, ko je našo terapijo pravzaprav peljala do konca pravzaprav brez prekrška. In zato je bil pri njej rezultat tudi toliko hitrejši in tudi jaz upam, da se to ne bo več pojavilo. No, ker ona zdaj uživa čisto vse, pa zaenkrat je v redu. Zanimivo. Se pravi, ne samo terapije, da tudi sami v vsakdanjem življenju potem upoštevamo tisto, kar slišimo, ampak se mi zdi, veliko ljudi, mogoče celo starejših, niti ne verjame, da s tem lahko kaj dejansko spremeni, recimo s prehrano in za temi stvarmi, ki jih sliši, pa vendarle, evo, imamo živi dokaz tukaj. Pa še mnogo le takih, seveda je, seveda vaših pacientov v bioresonanci izvir. Kako pa otroci potem kasneje prenašajo vso to terapijo, vse te metode, ki se dogajajo, se pravi, ne samo dojenčki, preko katerih je torej dostop oziroma terapija preko mater, ste rekli, ne? Kako je potem pri otroci? Leta, načeloma ni nobenih problemov, se kar zamote pri nas v igralnici, tudi sama terapija nima nekih obremenitev na njih, tako da zelo lepo prenašajo. Mogoče se tisti dan kakšna zaspanost pojavi, to je pa tudi vse. Malenkost bolj so umereni, tako da jaz mislim, da staršem to pride kar prav. Govorili smo torej o tem, da je vedno več otrok, torej kako pa pri odraslih? Zakaj oziroma komu se največkrat potem pojavijo kakšne alergije, ki potem vplivajo na kožo oziroma druga kožna obolenja? Pri odraslih gre pa za običajno kar skrito alergijo, ki se najprej pojavi v obliki astme, veste. Dostikrat imamo primer, ko mogoče na začetku življenja ima nekdo bronhitise ponavljajoče, potem to preraste v astmo, potem se pa astma pokrije. In lahko na drugi strani se pojavi izbruh kožnih izpuščajev. Torej, ko začnejo ti izpuščaji srbeti, je jasno, da nekaj ni v redu. Torej, te alergije se običajno pojavijo primarne v obliki astmatičnih napadov, lahko je to izvenjajoč kožni izpuščaj, lahko pa kombinirano. Zdaj, kaj je vzrok pri odraslih? Ravno tako, zadaj je skriti alergen, ki ga je treba odkriti. Dostikrat, ko ste me prej vprašali, pri otrocih številni otroci dobijo recimo pojav atopičnega dermatitisa oziroma kakšnega drugega dermatitisa tudi po cepljenju. Zdaj, ni, bom rekla, kar se tiče... Ne boste obsojali, ne? Samo povedali boste, kako se zrihta. Veste kako, običajno je treba vrniti informacijo cepiva nazaj.
Ne, ker tako je, cepivo tudi povzroči ene vrste stres pri otroku, tudi pri odraslem človeku lahko. Recimo predvsem so ta cepiva aktualna zdaj pri starejših, ko jih cepimo za številne oblike gripe ali pa, bom rekla tako, glejte, večina jih prenese to cepivo, ampak obstajajo pa tudi posamezniki, ko ostane bi rekla, en del cepiva kot obremenitev v telesu in to je skupaj z ostalimi obremenitvami za njih zelo hudo. Tako da... Kot nekdo, ki izvaja bioresonanco, ali bi priporočali ljudem, da se cepijo, glede na to, da ste imeli toliko in toliko bolnikov in da imate res ogromno izkušenj, kar se tiče vaše bioresonance izvir? Lahko tudi ne odgovorite na to, če želite. Ne bi želela odgovoriti. Zdaj je tako. Mi, a veste, vsakemu to vprašanje so nam zastavili številni pacienti in tudi, verjemite, veliko mamic. In zelo, bi rekla, neodgovorno bi bilo, če bi mi sodili o tistem, o čemer odloča zdravnik. Torej, vsak se mora sam odločiti. Mi blažimo potem samo vzroke. Dobro. Gospa Glika, je bila to vaša prva izkušnja z bioresonanco? Ja, prva je. Ampak kako ste se odločili za to, kako ste prišli do tega? Ne vem, jaz, če sem imela kdaj kakšne težave, starši so ponavadi tisti, ki rečejo, ja, 5 doktorjev bo že zrihtalo, dobiš zdravila, in to je to, ali pa ne vem, kup si kremo, nastav si sonco, ne vem, mnogo je teh metod. Pa si je bilo kaj strah, ste šli z odporom, ste si prebrali nekaj? Meni je to povedala sestra, ker je imela v bistvu še večje težave dejansko s kožo kot jaz in je šla čez to in je imela res super rezultate in dejansko se rekla, nimam kaj izgubiti. Probam, če bo pomagalo toliko meni kot je njej, bo to super in dejansko je pomagalo. Kakšna metoda je bioresonanca? Zdaj obstaja vrsto metod, ampak bioresonanca že kar nekaj časa precej uveljavljena, tudi v Sloveniji, vedno bolj, ampak če bi jo lahko takole mogoče mečkano recimo popredalčkali, ni to neka metoda alternativne medicine? Je. Je? Ja. Še vedno je? Spada še vedno. Tako kot homeopatija, tako kot številne druge metode, recimo tudi, a veste, akupunktura, spada še vedno pod alternativne metode, s tem, da se seveda potem predpiše, kdo jo lahko izvaja. Po svetu je to povsem normalno, da zdravnik prepiše vse te metode, tudi se že dogaja, ne? Saj tudi pri nas, a veste, recimo imamo zdravnike, ko k nam pošiljajo bolnike, pa imamo seveda na drugi strani tudi zdravnike, ko enostavno obsojajo vse te alternativne metode, ne samo bioresonanco. Torej, je treba vedeti, da vsak ima svoje mnenje o tem, je pa res, da pravim, jaz vedno le čevlje sodi naj kopitar. Torej, jaz kot zdravilka oziroma kot bioresonančna terapevtka nikoli ne bom posegala v recimo ginekologijo ali kakšno drugo zdravstveno metodo, v kateri ne vem ničesar. Torej, in takrat, ko imamo mi zdravnika pri nas na terapijah, tudi ne dovolimo, da sodi o naši metodi oziroma da omalovažuje nekaj, česar ne pozna. Pa veliko zdravnikov hodi k vam, ne? Ja, tudi kar nekaj, no. Zanimivo. Ja. Takole, torej, še nekaj trenutkov skupnega klepeta nam je ostalo. Kaj je še pomembno, preden se ljudje torej odločijo za bioresonanco, ko gre do kožnih bolezni? Vedeti morajo, da tukaj so omejitve glede prehrane, so omejitve glede uporabe kozmetika, ker mi priporočamo čim manj kozmetike, brez kakšnih težav in parfumov. Tudi na sam test potem lahko prinesejo uporabo maščalcev, pralnih praškov, ki pretestiramo, da izločimo še tisto dodatne škodljive snovi, ki dodatno dražijo kožo. Tako da pa treba je vedeti, da tukaj je potrebna vztrajnost tudi, ne. Bioresonanca ni z danes na jutri in tukaj ena terapija ni nobena, ne. Nažalost je potrebno vedeti. Treba se je lotiti, ampak če se malo treba se je lotiti, lejte, so pa rezultati dobri, tako da mi imamo zelo lepe rezultate, je pa res, da je potrebno tukaj, pravim, ni z danes na jutri, ne. Odlično. Tako. Najlepša hvala vsem 3 terapevtkam bioresonance Izvir, hvala za vaša mnenja in informacije, pa seveda hvala tudi vam, da ste povedali svojo življenjsko zgodbo, to tukaj radi slišimo.